osredotočimo se na zaželeno in potem bo to tudi raslo. Neželeno pa se bo manjšalo. Zato res danes odpri še malo bolj svoje srce, odpri še malo bolj svoje srce sprejemanju. Kaj ti že zdaj si ljubljena, že zdaj si dragocena, že zdaj si dragocen, že zdaj si ljubljen. Pozdravljeni, moji dragi, pozdravljene, moje drage, kako kaj danes sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju. Zares, uživate v tem dnevu, uživate v tem, da ste to, kdo ste, uživate v tem, da izražate lepote življenja še malo bolj. Tu ste zato, da bi bili srečni. Tu ste zato, da bi zares uživali v polnosti in pristnosti vaše življenje. Dopustite ta tok ljubezni, ki se želi pretakati skozi vas, še malo bolj odpremo srce tej lepoti, tej čudovitosti, tej čarobnosti, luči, ljubezni, sijaju, bogatstvu, obilju, prijateljstvu, vsemu, kaj si zares želite. Ta tok ljubezni je neustavljiv, nenehno. Sije na vas ta ljubezen, nenehno sije na vas ta čarobnost, nenehno dežuje na vas ta ljubezen. Zato res, ustvarjajte si svoje življenje še malo bolj čarobno, bodite to, kdo ste v pristnosti in polnosti in ne zagledamo se v neki madež, ki je v bistvu samo pikica, drobna pikica in potem zapiramo srce ljubezni in obilje in vsemu, kaj si zares želimo. Osredotočimo se na zaželjeno in potem bo to tudi raslo. Neželjeno pa se bo manjšalo. Zato res, danes odpri še malo bolj svoje srce, odpri še malo bolj svoje srce sprejemanju. Kaj ti že zdaj si ljubljena, že zdaj si dragocena, že zdaj si dragocen, že zdaj si ljubljen, že zdaj si ljubljen taki, kot si, že zdaj si dragocena taka, kot si. Polnosti in prisnosti izražaj svoje darove. To je tvoje poslanstvo, da si srečna. To je tvoje poslanstvo, da si to, kdo si. Da vnašaš še več ljubezni na ta planet. Da vnašaš še več luči na ta planet. Da izbiraš še malo več sreče. Koliko več sreče še preneseš? Danes izbiraj srečo, kot da ti gre za življenje. Zato, ker ti gre, ker ko izbiraš srečo, dvigaš svojo vibracijo in potem polnosti in prisnosti zares živiš iz sebe ven. Lep, čudovit, izjemen dan. Sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, delaj še več tega, kater res veseli. Čudovita si že zdaj, čudovit si že zdaj. In polnosti in prisnosti prisluhni srcu. Adio, čau.